Estaba mi Ana. Pan amor manote. Mami, mami. Negre Liam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdrav, to je vloge. Poglejte, kako so objokali cel fertik. V bistvu, ja, zbolel sad. Deve, pač prehladil sem ko hudič. Bolimbe, vse kosti, da je danes bil glih na testi. Dost so mi ga poridili tisto palco. Tak dolč do grla, da se mi je zdelo, da so mi premeknili vse organe od želodca. Mahat začel z rokami proti oni dohtarci. Rekla, puste mi palčko premir, puste mi palčko premir. Jaz sem jo vun skor spipal. Hej, poskok na tretji dan, oziroma to, kar ste prele gledali, ko sem bil tak fertik, je bilo 3 dni nazaj. Nimam korone, hvala Bogu, nimam korone. Zdrav sem že, malo še šmrkam. To je to, imam pa eno novico za vas, ni glih ne dobra, pa ne slaba. Z Liamčkom zdaj gremo mi dva v Maribor k mamici, Sanji, ne? Sanja je pač šla v bolnico predčasno, ker so ugotovili, da ima maternični vrat prekratek in je že skoraj rodila, ne? In to bi bilo spet prehitro, isto bi se zgodilo tako pri Liami. Zdaj za tiste, kjer vete, kaj se je zgodilo, se je Liam rodil mesec pa pol prej, za tisti, ko pa ne vete, pač vam kratko zgodbo povem. Liam se je rodil en mesec pa pol prej, kaj je bilo potem rezultat tega? Plučka mu niso vredi delala, ni mogo dihati za svojimi plučami, sepso je fasal, tak da je en mesec bil na aparatura priklopljen, da ni umr. Tak da zato so jo zadali hitro v bolnico, ker je spet en mesec prej skor rodila, da vam povem še informacijo k sreči. Je že dojenček Lukas dosti star, tako da tudi če bi se že zdaj rodil, ba je ne bi bilo nič. Ker je samo en mesec prehitro, ni mesec pa pol prej, tako je pri Liami bilo. Tako da hvala Bogu, gremo zdaj mi Liamček, jel mamico gremo obiskati, ker zdaj smo pa že 3 dni brez nje. Jo smo že žalostno, ne, toto noč je zdaj Liam malo jokal notri v pojslici, mami, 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 da ga ati pol malo potolažil pa pocartal, pa smo skupaj prebrodila noč, jel? Kaj delaš z atijom doma? Papa. Papa smo šla zelo, ja. Takle Sanja izgleda zelo v njeni novi bojni upravi. Kiki Family Pika Shop. Jel, ti si pa vesel, da mami vidiš po dolgem cajti, jel? Ti gre že domov zen, Atja. Mami pa tu ustane, ves? Ja. Zdaj smo rekla mamici zdravo, pa pocartala malo, zdaj pa gre domov. Lija. Jaš, te pa daj še hitro carto mami. Papa. Zdaj smo pa z Liamčkom tak lačna, ko smo mami mogla prenašati, jec. Ta grema zdaj amam pa pi. Ja? Boma šla amam pa pi. Bo ati tule zelo na hitro neke burgere naročil tule. Bi naročil enkrat Big Mac meni, velike, pa Coca-Cola. 4,90 na okoncu, hvala. Hvala. Liamček, samo plačam, adnar, pa je tau tau. Uuuu, dobila smo na eno poslastico, malo Coca-Cola sem Liamu not naliv, kot vidite. Pa še ati ima Liam tit. Naredno čin, tit. Se na papcama, pa gremo lepo domov. Zdaj smo domov, ko pa prišla, smo se lepo na papcala. Njam, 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 je bilo to ti burger, jel? Zdaj skakaljam druga dela, ko vrgu se pred televizijo, šel je uživat, pa gledat Mašo in Medota. Ta je njegova najljubša risanka. Je pa zuna, ja, malo bolj mrzlo zdaj, tako da s Liamčkom smo si zakurila. Oziroma, zdaj se užiga peč. Pa se gremo umit, pa spat, pa se vidimo jutri. Čau! Zdaj je ura 5.30 v jutro, jaz se spravljam v službo, Liamčka pobašem, ga dam babici paziti in šibam delat. Pa hitro prijem iz službe, pa grema na obisk Sančuri, jej! Zdaj sem pa jaz tudi domov prišel, končno, jel Liamček? Zdaj pa grema mamici spet na obisk, jel? Liam, gremo spet mamici na obisk, danes je sobota, bomo šla mamico bocartat, ne? Spet. Grema. Pridi grema v avto. Kija, mami? Tam je, ne? Pa ne moramo not. Mami! Ne, mami! Ne gre, Liam. Ne, mami! Takle, zdaj smo mi dva mami samo videla. Pozdravila smo ji, o, jel? Jel, Liam? Katastrofa. Prideš pred zaklenjena vrata. Niti toliko ni, da bi lahko pusti saj odklenjeno, da bi...
lahko mamica ven prišla, ne pa pocartala svojega otroka. Mami se je malo jokala, jel ti si pa krampo pa v vratah te odvreč, nisma mogla do mami. Se bomo pa sve domov prišla pa bomo te jo hitro poklicala prek telefona pa sama menila, ne? Ja. Samo da smo jo videla če steklo. Se je koronavirus, ne, samo ne rabiš ti bolnice ali zapred, da dvoletni otrok ne sme po svoji mamici, oziroma niti spredaj pred stavbo, da jo ne sme objet. Katastrofa. Kaj pa zdaj vozma, le? Kaj pa zdaj vozma, ha? O Madonna, ali ima Audija, ne? Kaki auto imaš ti? Ati ima pa tudi delince tule zdravno, ne? Če je slučajno mali mona gre v drog, da jaz ga vozim, ampak očitno se je naučil že. Tule zdaj slič ne ovinkam, pa nič ne, držim, hej, sam vozim. Pip, pip, ravno, ravno, ravno. Bravo, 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 gremo, gremo. Pip, pip. A kužek je tam. Kaj to je tvoj auto? Mjati. A ti ima taki auto? A ti ima taki auto, ne znam, ti imaš boljšega, ne? Mjati auto. A ti? A ti bi se mogel na cesto? Ja. A ti bi se mogel čičat? Kaj pa vol? Ja. A ti ne more, veš, a ti to zloma? Ja. Ti pa lahko, ja. Ajde, čičo je pa grema. Tu. O, ja. Na ključke gorijo. Damn, boy. Ti jaz jih te vozi. Ja. Mi dva mama naravno gretje tule zele. Zuna je pa 13 stopin. Tak čarto, čarto, počartaj ja. Daaaaj, še pa Ati, še pa Ati, moj moj. To. Tak, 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 ja. Avo, avo, pridi, avo. Zdaj pa midva pazima kužaka, ker to je v bistvu kuža od mojih staršev, od moja Ati pa mame, te pa... Ona sta prej, ko Lijama pazila, ko sem jaz bil v službi, zdaj pa... Jaz pazim kužaka, ne? Kot obljubljeno, Kiki ima cel haufen tule vaših hudijo, ko ste jih naročili, po nižji ceni pa rajd za pošilko v ponedeljek, nismo pozabili na vas, imamo to v mislih, danes je 26. danes se zaključi, ki se kopa v tutem, kaj ste, ja, nori. To je legende ste, lejte. Poglejte, toto kvaliteto, to so dejansko najbolj kvalitetni hudi v Sloveniji, Kiki logo vgraviran v majco in pogledajte si to, zadi v vratu je vtisjeno Kiki. By Kiki Family, številka, katero nosite. Kiki Family pika shop! Giveaway. Nekomu zdajle podarim šalčko in masko. Mi jaz Lijamčkom tule skrolama po Facebook objavah, pa da vidimo, na kateri bo srečni oziroma srečnica iz žreba Kiki Family giveawaya. Koga ima izbrala? Koga ima izbrala? Tuto. Tuto. Ok, Tuto vredi Bernarda Panič. O, Lijam te je žrebal, poglej. Zahvali se, Lijamčko. Tuto. Ja se sma. Tak, bravo, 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 izbrana je bila. Evo, prosim, da se javiš v inbox oziroma pišim na Facebook, pa se zmenimo, kjero masko točno češ med, pa šalčko ti pošlemo. Pa naslov mi prosim posreduj, na, hišni naslov, tako da vemo kam poslati. Danes je pa nedelja. In kaj zdaj mi dva z Lijamčkom delama, nič, uživama takle tole na kauči. Zuna je tako slabo vreme, tak je ful. Kaj si ponavadi vi začnete tako ob nedeljah, ko je ful deževno vreme? Zdaj pa sploh, jaz sem sam z otrokom ostal doma, samski očka, ali kak se temu reče, samohranilec. Dobra ideja je, da bi jaz šel celo hišo pospravljati, samo ta vse pa dobenmo ne da, verjamem, da se dobenmo ne da. Ne vem, če kdo obstaja, ko rad ful pospravlja. Mogoče se do najde, ajde, napiši mi v komentar, če le rad ful pospravljaš. Glih smo prišla iz Južne, kje moja oma poskrbi za naja dva, ker smo pač taka tumeca, a ti je pač še večji tumec, ko ne zna kuhat Lijamčko, ne? In pač nekdo more poskrbiti za najne želočke. Upam, da ste uživali v to današnjem vlogi, samo a ti je pa Lijam, ni druga. Ajde, David, napišite mi, kaj še naj začnemo, kaj naj snemamo v naslednjem vlogi. Lajkate, komentirajte, ne pozabiti počekirati kikifamily.shop. Huu! Najboljša spletna stran trenutno v Sloveniji. Malo fleksa mora biti. Kaj, Lijam, kaj, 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 kaj?
hitro postavi še gledalce, hitro še postavi gledalce, gremo, gremo naredi. Kiki Family vas ima rad, uživajte, lajkajte video in vidimo se. Ciao, plaču! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.